Prvi referat bo imel zgodovinar Jože Dežman. Mislim, da ga ni treba preveč predstavljati, ker ga že vsi zelo dobro poznamo. Je eden izmed prvih raziskovalcev tega medvojnega revolucionarnega nasilja. Danes pa bom predstavil slovensko mesto mrtvih, ki naj bi bilo ogledalo živih. Prosim. Hvala lepa. Jaz mislim, da je že dosedanji miselni obseg in ambicija tega posveta nakazala, da je pravzaprav oblikovanje enih razmerij odvisno od enega filozofskega osmišljevanja, od razumevanja naših čustev, duše in pa seveda tudi od poznavanja in vedenja o eni dobi. In slovensko mesto mrtvih je seveda projekt, s katerim se saj kot predsednik vladne komisije za reševanje vprašanja prikritih grobišč ukvarjam kakšnih 10 let. Ukvarjam se tudi z enim problemom, ki se mu reče zdaj pobuda resnica in sočutje, in tole je pravzaprav eno praktično razmišljanje pred prihajajočo 70-letnico konca druge svetovne vojne. Mislim, da je eno dejstvo, ki ga v teh naših razpravah včasih malo pozabljamo, ampak 20. stoletje je zmagovito slovensko stoletje. To je ena zgodba, ki jo razmeroma težko sprejmemo, da ta naša samozavest ne temelji na teh doseženih realnih zgodovinskih uspehih in pa da ta dvom in negotovost lahko presežemo z resnico in dialogom. Jaz sem za eno tako izhodišče, o katerem se lahko pogovarjamo, sem zbral en od refleksij Jakobca v teh zdajšnjih položajih, kaj bi in kaj ne bi. Se pravi, diham in upam, to je, mislim, da je to tisto biofilno izhodišče, ki naj bi ga tudi v soočanju s tem dramatskim bremenom zgodovine imeli, in drugo je my country right or wrong, if right to be keep right. Skratka, tudi če se z mojo deželo včasih ne strinjam, čisto jo poskušam popraviti tako, kot mislim, da je prav. Verjamem, da so bile te razprave današnje tudi temu namenjene. Bi pa vzel zdaj teh nekaj primerov, ki nam mislim, da nam ta vstop v svetovni prostor malo lajšuje razmere. Se pravi, španska in ameriška državljanska vojna zahtevata 2% mrtvih. To je toliko kot slovenska. Trajata obe približno po 4 leta in obe naciji imajo ta strašanske težave s prebavljanjem te dobe. In poglejte, Španci so zanimiv primer ideološko diametralno nasprotnega diktatorja, ki sta si pa Tito in Franco izjemno podobna po svoji uničevalni strukturi, se pravi po državljanski vojni, ki zahteva približno 1:1, pride obdobje po vojni, ko Franco to svojo potenco razvije, pobije še okrog 120.000 republikancev in seže do tega, da naprimer otroke levičarjev oddaja v zdravljenje, da bi jih odzdravili marksističnega gena, ampak tako je podobno kot Tito otroke nemške manjšine pošilja v remont, oziroma v raznarodovanje. To je objekt, ki ga eni poskušajo kot Frankov spravni poskus razviti, se pravi samostan, križ, stolnica v dolini mrtvih. To je zdaj v sedanji Španiji politično nekorekten objekt. Gre za to, da je ta španska levica zlasti je uspela in so na evropski ravni sprejeli v parlamentarni skupščini Sveta Evrope eno izjavo o potrebi po mednarodni obsodbi Frankovega režima. Jaz mislim, da je naša ambicija, da na tej ravni sprejmemo enakovreden dokument o Titovem režimu. Potem so sprejeli zakon o zgodovinskem spominu, kjer je francoska levica se pokazala veliko bolj učinkovita kot slovenska desnica, ker je z 100 milijard evrov kupila zvestobo teh republikanskih volivcev, moje kar za nekaj časa. In pa vidite, da je položaj s temi prikritimi grobišči, če tako rečemo, v Franciji podoben, kot je pri nas. In če pogledamo zdaj en članek iz Španiji, en članek iz avgusta 21. letos, se pravi, Združeni narodi zahtevajo od Španije, da identificira
identificira grobišča iz španske državljanske vojne in da imajo več kot 100.000 žrtev v 2400 grobiščih. Zelo mi je primerljiv položaj in zelo primerljiv razvoj. To se pravi, Slovenija ni v ne vem kakšnem obupnem stanju, tako kot je prej gospod Paš rekel, da mu je narodno, v kakšni državi živimo, zelo v podobni državi, kot je Španija, kar se prikritih grobišč tiče. Potem drugi primer bi pa dal Commonwealth War Graves Commission, se pravi, to je Velika Britanija oziroma skupnost narodov in držav, ki živijo pod tem imenom. Se pravi, ta komisija za vojne grobišče skrbi za 1,7 milijona grobov, ki so umrli v obeh svetovnih vojnah in ki naj ne bodo nikoli pozabljeni. To pomeni 23.000 lokacij v 153 deželah. Tako resen sistem skrbi za vojna grobišča. Se pravi, sistem, o katerem se pogovarjamo, je mesto mrtvih 20. stoletja, se pravi, obe svetovni vojni, državljanska vojna in še kaj zraven. Ampak tako, to je ena normalna ambicija in potem nastaja dan spomina, se pravi Poppy Day, se pravi Makov dan, ki se slavi 11. novembra in so imeli težave, ali je to dan zmage, ali je to karkoli, ampak to so zadeve, o katerih se pogovarjajo. In to je en znak, se pravi, Remembrance Day, every day, vsak dan je dan spomina. Se pravi, to je eno vzdušje, kar smo prej slišali, da je tisto čustvo, ki nas, kakšno čustvo naj nas okrog tega mesta mrtvih preveva, to so vsi naši mrtvi. In takole se da obeležiti. V Dovru so letos ob stoletnici prve svetovne vojne so v bistvu naredili veliko keramičnih makovih cvetov, ki obeležujejo spomin na vse te žrtve. Se pravi, ameriški primer, oni veste, da so imeli državljansko vojno, kjer so pa uspeli mrtve združiti v enem svojem mestu mrtvih, v Arlingtonu so pokopani mrtvi z obeh strani, ampak vidite, da je njihova evidenca. Državljanska vojna, prva vojna, druga vojna, ekspedicijske sile, korejska vojna do Vietnama in njihov dan spomina je spominski ponedeljek, ki je praznovan spet kot dan spomina na vse padle, ne, brez posebnih razlik. Njihov znak je pa ameriška zastavica, ki se polaga na grobove na ta dan. In zdaj smo pa spet pri primeru, ki je seveda nam izredno blizu. Se pravi, Kriegsgräberfürsorge v Nemčiji in kot vidite imajo 45 držav, 2,6 milijona mrtvih, se pravi več tisoč častnih sodelavcev in 571 zaposlenih. V Sloveniji sta dva uradnika in imamo službe za vojne grobišče. Se pravi, preprosto smo država ali nismo in kaj se hočemo pri odnosu do mrtvih postaviti, ampak vidite, da od leta 1991 je ta Volksbund, se pravi Nemška zveza za vojna grobišča, v redu 330 pokopališč iz druge svetovne vojne, to pomeni v Sloveniji Celje, Kranj in Ljubljana, da je tukaj prekopanih bilo 796.053 mrtvih in tako naprej. Se pravi, to je tisto, če bi zdaj vzel striktno kulturno-bojni besedak slovenski, pokopali so narodne izdajalce oziroma poražence v enem evropskem okviru. Se pravi, nemški vojni grobovi nedvomno obsegajo SS-ovce, zločince in tako naprej, ampak preprosto so pokopani in jaz ne vidim, da bi v Evropi kdorkoli tej nemški praksi pokopavanja zelo nasprotoval. Mrtve je pač treba pokopati in to so bili enormni stroški in se tudi v Nemčiji pojavljajo razmišljanje, ali je ta način memoriranja in pokopa najbolj ustrezen, ker mogoče čez eno generacijo eno grobišče nekje za Kavkazom ali pa za sred Ukrajine biti ne bo nikogar več zanimalo, ko ne bo več sorodnikov, ampak tako so se odločili. Oni imajo Volkstrauertag, se pravi dan žalovanja, kjer vidite, da je to povsem resna zgodba in ves ta
obrat, ki je zelo velik, ki seže do turističnih agencij, navsezadnje gradijo kot delo za mir. Njihov časopis ima naslov Mir. Je prva številka letošnje stoletnici prve svetovne vojne posvečena, druga številka ima na naslovnici najvišje francoske in nemške predstavnike uredil Sirglan, se pravi preseganje neposrednih bolečin druge vojne. In Slovenija je tako evropsko žarišče te množične smrti, da nedvomno je ta naša mednarodna ambicija tukaj mora biti prisotna. In zdaj pa pojmo nazaj. Po prvi svetovni vojni Slovenska zveza veteranov poskuša postaviti spomenike. Jaz bom gorenjski vzorc malo predstavljal, se pravi vojnih grozot od teh kličemo predicovi padlim pri Bogu za plačilo, se pravi na Brezjah leta 24, slovenski spomenik. Ampak tukaj so mrtvi, nas uči živeti, molimo za zdravo pamet. In to so vse spomeniki, ki jim ne moremo etičnega naboja oporekati, ki jim ne moremo nacionalne koncentracije oporekati. In je teh 75 na Gorenjskem je v bistvu po dediščinski potenciji, po kvaliteti, če poštevamo, da je noter Vurnik, Plečnik, Tone Kralj in tako naprej, pomenijo verjetno eno dediščino, s katero se treba neposredno soočati in jo reflektirati, kakšno mesto mrtvih hočemo. Se pravi, bilo je že eno mesto mrtvih slovensko. To je ta spomenik na Brezjah, kjer so še leta 41 načrtovali spomenik neznanemu junaku. In to je nedvomno bila povsem druga platforma, kot je to nesrečno Prekleje zdaj okrog tega skupnega spomenika, kot se forcira v tem zavoženem spomenkenem spravnem projektu. Se pravi, druga Jugoslavija je v bistvu zgrajena ne na pokopu mrtvih, ampak na delitvi mrtvih. Se pravi, je več kot 40 000 oziroma skoraj polovica mrtvih je izrinjenih iz javnega spomina, so brez groba in seveda tudi njihovi svojci ustrezno diskriminirani. Sedanje stanje je pa, ne uresničuje se zakon o vojnih grobiščih, ne uresničuje se zakon o varstvu kulturne dediščine, konec leta 11. minister Svetlik službo za vojna grobišča razpustil, ni registra grobišč in tako naprej in tako naprej. Je pa bilo opravljeno v tem tranzicijskem procesu ogromno delo. Tukaj se ne smemo podcenjevati, če se primerjamo z temi sateliti Sovjetske zveze nekdanjimi in pa z republikami nekdanje Jugoslavije, smo precej stvari naredili. Bi pa res povedal, pogledajte, na kaj pa letiš. To je kombinacija partizanskega grobišča in grobišča iz prve svetovne vojne v Prevojah pri Šentvidu. Potem imamo v Javorjah ploščo prvi svetovni vojni inkorporirano v plošči za molčanim žrtvam in en tak zametek skupnega mesta mrtvih je pa v lomu pod Stožičem, kjer vidite vse 3 spominske plošče na zidu iste cerkvice. Se pravi, je to ena pot preprosto, o kateri se moramo pogovarjati in če vzamemo zdaj stoletnico Soške fronte, konec druge vojne, vzpostaviti službo za vojna grobišča, če ne pri Ministrstvu za delo, družina in socialne zadeve, mora biti pod notranjimi zadevami ali pod vojsko, izpolnjevati zakon o varstvu kulturne dediščine, kjer se naši kulturniki izrazito branijo, da bi bila morišča kulturna dediščina, in pa pobuda resnice in sočutje, ki poskušamo razviti, se pravi znanost, umetnost, dialog, vse posvojitev mrtvih in pa razpravo o etičnem minimumu. In če sklenem, mislim, da bi bilo pametno, da 24. junij, se pravi dan pred praznovanjem nastanka slovenske države, vzpostavimo kot dan spomina, lahko je tudi na žrtve vojne in totalitarnih režimov, mislim, da bi bil dan spomina kot preprost dan sprejemanja naših mrtvih, ki se jim slovensko zastavo poklonimo, povsem primerno izhodišče, da začnemo o teh zgodbah razmišljati na novo. Hvala lepa. Hvala za zelo zanimivo referat. Zdaj pa k mikrofonu.
mikrofonu vabim sodelavko študijskega centra za narodno spravo Jelko Piškurič, ki nam bo predstavila en referat spominov in sicer zato, ker zelo pomembno vlogo pri zgodovinopisju zauzema tudi ustna zgodovina oziroma oral history in ona bo imela en referat iz tega. Hvala za besedo, Damjan. V bistvu jaz bom govorila bolj iz posebnega človeškega vidika ene gospe. Mogoče večkrat nenavadni naslov, imam še zmeraj lepe stike, da lepe spominja na tiste čase, ki so bili trdi časi za vse, ampak zbrala sem ga zato, ker v bistvu gospa ne sem, da govori o trdih časih, je en optimizem, da je iz te zgodbe. V bistvu se je to moje razmišljanje začelo z zgodbo in osebnostjo gospe Anuške Lekan, ki sem jo spoznala v domu svetega Vida v Clevelandu. Govorila o svojem otroštvu in mladosti v Sloveniji, vendar se mi je zdelo, da lahko njena življenjska zgodba pokaže tudi nekatere splošne značilnosti obdobja, ki ga obravnavam. To je čas od začetka druge svetovne vojne do začetka 60-ih let. Slovenija je v sredini 20. stoletja doživela težko preizkušnjo. Druga svetovna vojna je močno zarezala v življenje Slovencev in deželo razdelila med 3 okupatorje, Nemce, Italijane in Madžare. Že v tako težki situaciji sta se pridružili še revolucija in državljanska vojna, ki sta prebivalstvo politično razklali na 2 strani. Vse to je oteževalo vsakdanje življenje posameznikov, toda tudi težko pričakovani konec vojne ni prinesel olajšanja. Življenje v porušeni domovini je bilo treba obnoviti, večina ljudi je trpela pomanjkanje, utrjevanje nove komunistične oblasti pa je poskrbelo za nove kršitve človekovih pravic, predvsem med tistimi, ki so jih nasprotovali ali pa ki so imeli sorodnike na napačni strani. Življenjska zgodba gospe Lekan je bila prikazana tudi zato, da bi lažje razumeli, kako so posameznikove odločitve in strategije prepletene s širšimi družbenimi okoliščinami, v katerih živi. Gospa Lekan, ki se je rodila leta 1932, je bila med vojno še otrok. Nacistična okupacija Maribora, kjer je takrat živela njena družina, jih je spodbudila, da so kmalu načrtovali selitev v Ljubljano. Očetu je namreč grozilo, da ga bodo aretirali, če ne bo stopil v Hajnobond. Že junija 1941 so prišli v Ljubljano, najprej 4 otroci, nekoliko kasneje še starši. Oče je tu dobil službo kot ravnatelj mestnih podjetij, ter s tem stanovanje in njihovo življenje se je nekako normaliziralo. V ta mir je kaj kmalu močno zarezala internacija brata, ki so ga odpeljali v Gonars, star je bil komaj 16 let. Ko se je po 6 mesecih vrnil, je bil zelo bolan. Gospa Lekan o drugih težavah v času okupacije sicer ne govori, tudi o kapitulaciji Italije in vzpostavitvi nemške uprave. Verjetno njenega življenja v tem času ni zaznamoval noben drug izrazit dogodek, kot je bil ta o internaciji brata. Spominja pa se, da se je brat po vrnitvi iz internacije nekoliko pozdravil, končal gimnazijo in leta 1944 pristopil k domobrancem. V Mostah je naredil podoficirsko šolo in bil premeščen v Velike Lašče. Ostali člani družine so še naprej živeli v Ljubljani, vendar se pričevalka spominja, da je bil v njihovi družini leta 1944 že prisoten strah. Ne pred Nemci, ampak pred partizansko stranjo. Bali so se tudi zato, ker je bil oče aktiven pri katoliški akciji, poboji pa so se vrstili jedne za druge. Tako je potekalo njihovo življenje do maja 1945, ko se je bližal konec vojne in so se napovedovali nove spremembe. Ljubljana je pričakovala bližajoče se partizanske enote. Pričevalkini starejši sestri sta se namenili oditi skupaj z drugimi dekleti iz šempetrske pare, prav tako oče, brat pa je tako ali tako odšel z ostalimi domobranci. Znano sta tako zaradi spleta okoliščin morali ostati v Ljubljani in se soočiti z novo družbeno ureditvijo, pri tem pa nositi breme zaradi družinskih članov, ki so se umaknili. Nista kazali simpatij do nove oblasti, nista pa se tudi odpovedali svojih nadzorov. Gospa Lekan je bila takrat stara 13 let. Spominja se občutka, da sta se kar naenkrat zavedli, da sta osamljeni in nezaščiteni. Vsak trenutek sta pričakovali preiskavo ali celo zapor. Ko ste preživeli prvo preiskavo, ste si nekoliko oddahnili, to da njuno vsakdanje življenje postalo težje, polno novih ovir in izzivov, s katerimi se je bilo treba soočiti. V stanovanje ste dobili tujih ljudi, ki ste morali vstopiti sobe. Oče je bil odsotnosti obsojen na sodišču narodne časti in zaplenili so jim nekaj premoženja.
Mama ni mogla dobiti službe, nekaj denarja, kar ima ga pustil oče, pa je počasi zmanjkovalo. K sreči sta imeli vrt, ki sta ga lahko obdelovali ali pa sta kaj prodali. Čez nekaj časa se je uredila vsa situacija stanovanja, lahko sta se preselili drugam, kjer se je pričevalki zdelo najlepše to, da lahko zakleneta sobo. V prejšnjem stanovanju so namreč vsi, ki sta jim z mamo morali vstopiti sobe, hodili skozi njuno sobo, kuhinja pa je bila tudi skupna. Torej, s selitvijo se je življenje nekoliko normaliziralo. Mama je potem uspela dobiti službo, gospa Lekan pa se je uspela vpisati na učiteljišče, se je od kvarta dobila ustrezno potrdilo. Pred novo težavo je postavil zaključek šolanja. Vsi sošolci so dobivali dekrete, s katerimi so jih poslali učiti po Sloveniji, samo ona ne. Ko so jo končno poklicali na prosveto, so ji povedali, da zaradi karakteristike ni primerna za učenje. V njej je pisalo, da so oče, brat in sestri odšli na Koroško ter kasneje emigrirali v Združene države Amerike. Gospa Lekan se je sicer upirala, vendar ni dosegla nič. Na koncu so zanjo posredovali prav sošolci, ki so sodelovali pri pisanju karakteristike in dosegli, da je dobila službo v Fari pri Kočevju. Torej je odšla tja. Pred njo je tam že bila ena učiteljica, ki je bila verna tako kot gospa Lekan in je redno hodila v cerkev, to pa se takrat za učitelje ni najbolj spodobilo. Vendar sta skupaj nadaljevali to prakso vsako nedeljo in za praznike. Leto in pol nista imeli težav zaradi tega, potem pa jih je lokalni sekretar komiteja želel prisiliti, da podpišeta, da ne moreta učiti. Uprli sta se, ter nista želeli podpisati in pričevalka se spominja, da se jima pravzaprav ni zgodilo nič. Po 3 letih v Fari je gospa Lekan zaprosila za premestitev, saj je želela biti bliže železnici, da bi med vikendi lahko hodila k mami v Ljubljano. Premestili so jo v Kočevje, kjer je 1 leto učila, potem pa so jo premestili v internat. Takrat jo je prvič obdajal slab občutek, saj se je počutila izrazito opazovano. Kljub vsemu se je trudila, da je učila tako, kot je bilo treba, vendar ni pustila, da bi vojne zgodbe služile za žaljenje otrok. Prav tako se spominja, da je morala kot učiteljica med otroci preverjati, kdo hodi k verouku. Pri tem je opazovala nesproščenost v razredu, ker so bili otroci navajeni, da so jih žalili zaradi tega. Kljub vsemu pa sama ni imela občutka, da bi jo manj cenili zaradi tega, kar je ali kakšno je njeno prepričanje. Včasih je mislila, da je celo obratno. Gospa Lekan je kljub temu, da si uspela urediti življenje v povojni Sloveniji v teh težkih okoliščinah in kljub vsem izzivom, ki so doleteli, pogrešala družino, saj so bili prej zelo povezani. Leta 60 se je prvič odpravila v ZDA, prej ni mogla dobiti dovoljenja, čeprav sta oče in brat zaprosila zanje in mamo, takoj ko sta postala državljana. Mama je uspela emigrirati že leta 54, odhod gospe Lekan pa je bil povezan tudi s čustvenimi stiskami. Rada je imela Slovenijo, a prav tako je vlekla družina. Ko je končno prišla v ZDA, je videla, da družina ni bila več to, kar je bila, vsak je želel na svojem koncu države, niso bili več skupaj, tako kot času njenega otroka. Občutila je tudi nezaupanje tistih, ki so v ZDA prišli skozi taborišče na Koroškem, oziroma kot je sama rekla, da zato, ker je živela v Jugoslaviji in bila celo učiteljica, ni imela pravega življenja. Zaradi vsega tega se je leta 61 vrnila nazaj v Slovenijo. Toda tudi bila srečna in po posredovanju družine se je leta 63 zopet upravila v ZDA, tokrat za vedno. Tam si je uredila življenje in tam še vedno živi. Selitev jo je postavila pred nove izzive, morala se naučiti angleščine in seveda izučiti novega poklica, da se je lahko zaposlila. Družina pa je kljub začetnim nesporazumom in razseljenosti po celi državi ohranila tesne stike. Zakaj sem izbrala to zgodbo? Nemirno 20. stoletje je pričevalko globoko zaznamovalo, to lahko razberemo iz njene pripovedi in vseh teh dogodivščin v narekovajih, ki jih je doživela. Njeni spomini na 2. svetovno vojno se nanašajo na tiste dogodke, ki so najbolj zarezali v družinsko življenje. Med vojno je bila še otrok in to je čisto logično in razvidno je, da so na njeno življenje vplivali položaj in odločitve družine. Vendar pa je ta družinski položaj zaznamoval tudi v povojnem življenju. Ampak takrat njeni spomini postanejo bolj polni, nekoliko zaradi starosti, ob koncu vojne je bila stara 13 let, nekoliko zaradi intenzivnosti dogodkov. V tem obdobju je zaradi življenjske poti nekaterih družinskih članov in ne zaradi svojih dejanj dobili negativno karakteristiko, ki jo je spremljala odraslo dobo in poklicno življenje.
Tudi prav tako lahko opazimo, kako pomembna je bila družina pri prenosu vrednot ali kot opora za življenjske odločitve. Na koncu zgodbe je bila prav družina tista, ki je prevagala odločitvi za pot v tujino, kjer si ustvarila novo življenje, kjer si je pridobila novo izobrazbo, zaposlila se v računovodstvu in tako tudi opravljala do upokojitve. Po osamosvojitvi Slovenije so sodbe proti očetu razveljavili in uspeli jim je dobiti odškodnino za nacionalizirano zemljo, kar zgodbi doda tudi nekakšen epilog. Še to bi rada povedala, kako so v bistvu zgodbe, ki jih dobimo s pričevanji, niso samo individualni spomini, ampak so preplet individualnega, kolektivnega. Pričevalki se zelo pozna, da je bila učiteljica, tudi načinu govora, kako podaja zgodbo. Vendar pa se pozna tudi to, da se nikoli v teh težkih časih, kot jim sama pravi, ni bala povedati svoje resnice ali se postaviti zase. Tudi zato se že zdavnaj pomirila s preteklostjo in je ob snemanju povedala. Še sedaj sem zelo prijatelja z ženo tega sekretarja komiteja, ki me je metel iz službe. In sva govorila s tistim človekom, sem rekla, a veš tore, nihče meni ne bo rekel, da so naši fanti izdajalci. Sem rekla, da so taki Slovenci, kot jih ti še nisi srečal, brat papire domobranci, ki so bili. Je rekel, verjamem. Tako da imam še zmeraj lepe slike dol, lepe spomine na tiste čase, ki so bili trdi časi za vse. In tako da jaz, kar se sprave tiče, sem bila spravljena že davno nazaj. Ker sem videla, da je samo peščica ljudi, posamezniki, pokvarjeni posamezniki so lahko zagrenili življenje, cela reč je pa še zadosti v redu tekla. Torej, v bistvu ni neke zagrenjenosti v njej po vseh teh letih in v bistvu je to tisto, kar me najbolj navdušilo v njej zgodbe. Ta zgodba gospe Lekarn med vrsticami do določene mere pokaže, zakaj so družina med vojno odločila tako, kot se je, ter kakšne so bile posledice teh odločitev. Kajti očitno je, da je ravnanje med vojno določilo tudi potek življenja po koncu vojne, tako za tiste člane, ki so odšli na Koroško, ter kasneje v ZDA, kot za tisti dve, ki sta ostali doma. Iz njenega pričevanja lepo vidimo, kako so individualne izkušnje prepletene z družinsko zgodbo, z osebnimi prepričanji, socialnimi in kulturnim okoljem, v katerem so živeli, kar pa je nasplošno začinila za vsa pričevanja. Hvala. Hvala za tako optimistično končan referat. Zdaj pa na oder vabim še eno sodelavko študijskega centra za narodno spravo, gospod Marto Keršič, ki nam bo predstavila sproti že v začetku v uvodnem govoru od naše direktorice omenjene zaporniške celice na Petovno vitri v Ljubljani, to je zgradba zraven slovenskega parlamenta in nasproti ustavnega sodišča. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Kot je že Damjan povedal, bom nekaj besed spregovorila o zaporniških celicah v kleti na Betovnovi 3 v Ljubljani. Navedene informacije smo pridobili predvsem iz gradiva in poročil Zavoda za varstvo kulturne dediščine in dopisov strokovnih institucij, ki jih je za namene odkrivanja zgodovine celic zbiral omenjeni zavod. Po izvedovanju študijskega centra za narodno spravo so bila do sedaj naslovljena na posameznike, za katere smo predvidevali, da imajo podatke o zaporniških celicah, in pa na arhive, med njimi na Zgodovinski arhiv Ljubljana in Arhiv Republike Slovenije. Prav v slednjem imamo v kratkem namen pregledati gradivo fonda AS 1931 in sicer predvsem letna poročila iz obdobja 1945 in 66, še bolj verjetno pa bi se podatek lahko našel v gradivu okrajnika pooblaščenstva Udbe za okraj Ljubljana mesta. Celice se nahajajo v nekdanji stavbi Ministrstva za notranje zadeve. Stavba stoji nasproti ustavnega sodišča, torej v samem jedru Ljubljane. V kletnih prostorih se nahaja 7 zaporniških celic, ki naj bi bile do leta 1966 v uporabi Udbe. V sklopu celic je ohranjena še nekakšna preprosta kopalnica z umivalnikom, torej nekakšen sanitarni prostor, če mu lahko sploh tako rečemo. Celice so danes v fazi propadanja in razen nekaj odpadnega materiala prazne. Pri terenskem ogledu uslužbencev Zavoda za varstvo kulturne dediščine je bilo ugotovljeno,
da je bil to nekoč enoten, obokan kletni prostor, ki je bil kasneje predelan v sistem 7 manjših prostorov, v katerih jih polovica gleda na Beethovnovo ulico, polovica pa na manjše notranje dvorišče. Tukaj le, to se pravi, ti naj bi gledala na Beethovnovo, to pa notranje dvorišče. Okna v celicah so zaščitena z rešetkami, tla so po večini prekrita z betonsko ploščo, ponekod pa z lesenimi deskami. Omet v večini celic odpada, v eni od njih je blizu vratnega podboja s svinčnikom napisan datum 4.4.1952 ter z ostrim predmetom urezan datum 15. december 1950. Ena od teh celic je brez električne napeljave, tudi okno je zazidano, po čemer sklepamo, da je ta celica služila kot temnica. Eden od prostorov z betonskim umivalnim koritom pa priča o možnosti, kot sem že prej povedala, naj bi bila tu nekoč sanitarija oziroma umivalnica. Po dosedaj znanih podatkih so to edine ohranjene zaporniške celice, v katerih so takoj po drugi svetovni vojni bili zapori oddelka za zaščito naroda. Ozna je bila vojaška, obveščevalna in protiobveščevalna organizacija, ustanovljena med vojno let 1944. Ljubo Dornik-Šubelj v svojem delu Ozna in prevzem oblasti ugotavlja, da je izgradnja varnostno-obveščevalnega sistema v med- in povojni Jugoslaviji od ustanovitve VOS-a leta 1941 v Sloveniji do razpada Jugoslavije leta 1991 potekala po vzoru varnostnega sistema v Sovjetski zvezi. Prav VOS je v Sloveniji predstavljala podlago za razvoj vseh ostalih represivnih, obveščevalnih in varnostnih služb med in po vojni. Glavni namen ustanovitve VOS-a je bila zaščita revolucije, ker se pa vojna ni končala tako hitro, kot so pričakovali, je bila po zgledu KGB-ja ustanovljena tudi Ozna. Dornikova navaja: iz raznovrstnih reorganizacij službe državne varnosti tako med vojno kot po njej izhaja ugotovitev. Čeprav so se spreminjala imena, je ostala struktura službe enaka, prav tako pa tudi njene naloge in sredstva, ki jih je pri delu uporabljala. Z izjemo posameznih oseb, ki so bile odstranjene iz političnih razlogov, so tudi kadri ostali ves čas isti. Iz zapisanega lahko sklepamo, da se tudi po koncu vojne principi, način in metode delovanja varnostnih služb niso bistveno spreminjali. Ozna je imela posebno vlogo v sodnih postopkih. V primerih, ki so spadali pred vojaško sodišče, je imela izključno pravico voditi preiskovalni postopek. Po vojni je to pravico obdržala v političnih primerih. Sodelovanje Ozne s sodišči je bilo raznoliko. Ponekod je potekalo usklajeno, ponekod pa je prihajalo celo do smrtnih obsodb in usmrtitev brez sodelovanja sodišč. Povojna komunistična oblast je bila videti na zunaj sicer pravna in celo demokratična, vendar je v bistvu delovala tako, da si je manjšina zagotovila neomejeno oblast nad večino. Partija se je v imenu ljudstva postavila nad ljudstvo in si tako ustvarila pogoje za oblastništvo in nasilje. Po mnenju partije je bilo takrat v državi ogromno protidržavnih elementov oziroma sovražnikov socialistične ureditve. To je narekovalo, da je takratna oblast ustanovila kazenske zavode in jih začela polniti zanjo neprimernimi in nevarnimi ljudmi. Skrb za množično zapiranje ljudi je prevzela Ozna. Zapiranje je potekalo po hitrem postopku, večkrat brez sodbe ali drugačne obrazložitve. Pisnih dokumentov, ki bi govorili o delovanju celic na Beethovnovi ulici, zaenkrat nismo uspeli pridobiti. Na podlagi ostalih informacij naj bi se zaslišanja in pridržanja tu dogajala vse do leta 1966, ko je prišlo do preimenovanja varnostne službe v službo državne varnosti. Celice, ki nosijo ime zaporniške celice Ozne in Udbe, sodijo v nepremično kulturno dediščino in imajo status kulturnega spomenika državnega pomena. Inštitut za novejšo zgodovino je v dopisu iz leta 2007 zapisal, da je bilo po kratkem pregledu gradiva MNZ in Udbe ugotovljeno, da je bila stavba na Beethovnovi ulici v uporabi policije že pred drugo svetovno vojno. Po drugi svetovni vojni sta stavbo uporabljali tako ljubljanska milica kot UDV za mesto Ljubljana.
Iz gradiva je nejasno, kdo je celice uporabljal in kaj se je z njimi dogajalo. Tudi iz gradiva raznih osumljencev oziroma zapornikov UDV ni jasno, kje so zaslišanja potekala. V dopisu Inštituta za novejšo zgodovino je še predlagano, da bi bilo o uporabi teh celic potrebno zbrati tudi pričanja uslužbencev, ki so v preteklosti delali v tej stavbi. Prav tako v dopisu Muzeja za novejšo zgodovino iz leta 2007 ugotavljajo, da so s sistemom zaporov, delovnih, koncentracijskih in drugih taborišč tajne politične policije komunističnega sistema v povojni Jugoslaviji ostali le fragmenti in da je raziskanost teh lokacij zelo skromna. Zato je pomen vsakega od ohranjenih krajev memorialne dediščine toliko večji. Prav s ohranitvijo in ustrezno konzervacijo, restauracijo in muzeologizacijo te dediščine bomo lahko stopili v korak z mednarodnimi smernicami, ki nam ponujajo paleto primerov dobrih praks pri ohranjanju materialnih ostankov totalitarnih režimov. Sodelavci Študijskega centra za narodno spravo smo imeli priliko, da smo si do sedaj že ogledali nekatere od teh lokacij po različnih krajih Evrope. Med njimi naj omenim samo nekdanji zapor KGB-ja v Vilni, kjer je danes muzej žrtev genocida, in nekdanji zapor Stasija v Berlinu, ki je danes prav tako preurejen v muzej. Študijski center za narodno spravo načrtuje, da bo v prihodnosti celice pripravil in namenil za muzejsko dejavnost, oziroma da bo v njem odprl muzej žrtev totalitarizma po zgledu podobnih muzejskih prostorov po Evropi. Lokacija celic je v središču mesta Ljubljane in na zelo frekventnem mestu za obiskovalce. Zanimiva bi bila tako za domače kot tuje obiskovalce, za obiske mladih, dijakov in študentov ter za strokovno in znanstveno stroko. Muzej želimo opremiti z ohranjenim slikovnim, materialnim in arhivskim gradivom, posameznimi dokumenti, pismi, ohranjeno literaturo, spričevanji žrtev in njihovih svojcev. V njem želimo prikazati različne oblike nasilja, ki ga je izvajala povojna oblast in ki se je dotaknilo različnih slojev prebivalstva. Želimo predstaviti zgodbe svojcev umorjenih žrtev, obsojencev, političnih zapornikov, obrtnikov, kmetov, izseljencev in zamejcev, članov verskih skupnosti, prebežnikov čez mejo in ostalih žrtev, ki so trpele pod nedemokratičnim režimom. Poleg slikovnega in dokumentarnega gradiva želimo ponuditi tudi zvočne oziroma videoposnetke. Prostor pa bi bil lahko namenjen tudi kulturnim prireditvam ali spominskim srečanjem. Trenutno je poseg v prostore in sanacija celic zelo otežena, praktično nemogoča, saj študijski center upravlja samo s sklepnimi prostori, ostali prostori pa niso v njeni pristojnosti. Kot je danes uvodoma že povedala direktorica dr. Valič Zverova, so bila nam prav tako odvzeta že obljubljena finančna sredstva. Samo celovita obnova in zaščita stavbe bi omogočila konzervatorske in restauratorske posege v prostore celic, ki jih je potrebno opraviti, preden bi prostor namenili za muzejsko dejavnost. Kljub vsemu so bila vrata celic do sedaj že nekajkrat odprta za javnost. Tako je v njej potekala novinarska konferenca, v kratkem bodo v celicah snemali igrano-dokumentarni film. Prav tako smo v prostorih celic izvedli enega zadnjih projektov v okviru zgodovinske poletne šole za mlade. Mladim smo pokazali notranjost celic, ob tem pa so se imeli priložnost srečati z bivšim političnim zapornikom, gospodom Aplencem, ki jim je spregovoril v svojih zaporniških spominih na Goli otok. Srečanje je mlade posebej nagovorilo, kar sklepamo tudi iz kratkih vtisov, ki so nam jih zaupali ob koncu poletne šole. Tokrat zbrala samo tiste, ki se nanašajo na današnjo temo, pa si jih lahko mogoče skupaj preberemo. Prvi pravi: všeč so mi bili predvsem gostje, gospod Možina in gospod Aplenc. Mislim, da so njihove zgodbe ogromno vredne, širijo obzorje, oblikujejo poslušalce. Drugi: všeč so mi bila vsa pričevanja, tako v filmu Zamolčani, kot iskrenost in resničnost, ki sta videli iz pogovora z gospodom Aplencem. In naprej: v kratkem času smo videli in izvedeli ogromno novega. Zelo ste mi pomagali pri sprejemanju tega dela naše zgodovine.
Naslednji pravi: dobil sem ogromno informacij, videl stvari očem skrite in se seznanil z grozodejstvi polpretekle zgodovine. In še zadnja: hvala za izredno bogata dneva, ki sta mi omogočila vpogled v ta boleč del naše zgodovine. Prepričana sem, da bom od zdaj dalje veliko lažje razumela preteklost in s tem tudi sedanjost. Že samo teh nekaj kratkih vtisov nas vodi v prepričanje, da je nujno potrebno, da slovenski družbeni in kulturni prostor poskrbi za ohranitev celic in z njimi pridobi muzej, ki bo pripomogel k ohranjanju spomina na nedavno zgodovino in ki bo prihodnji generaciji omogočil vpogled v čas, v katerem so bile izrazito kršene temeljne človekove pravice in svoboščine. Omenjeni muzej bo predstavljal korak na poti do odkrivanja zamolčanih zgodb, do nespornih zgodovinskih dejstev, do soočanja z zgodovinsko resnico in nenazadnje do civilizacijske kulture spominjanja na našo preteklost. Hvala za pozornost.